Noetova barka. Pred mnogimi leti je Bog gledal na zemljo, ki jo je ustvaril, in videl je, da so ljudje zelo slabi, hudobni. En človek, Noe, pa je bil dober in pravičen, zato ga je Bog poklical in mu naročil, naj naredi barko. Noe je začel z delom, ljudje pa so se mu smejali, saj nikjer ni bilo vode, po kateri bi ladja lahko pljula. Vse povsod je bilo kopno. Ko je bila ladja končana, je Noe nanjo vzel svojo družino. Sinovi, Sem, Ham in Jafet s družinami so vstopili. Bog pa je Noetu naročil tudi, naj na ladjo vzame živali, od vsake po dva, samca in samico. Noe je storil točno tako, kot mu je Bog naročil. Ko je vse spravil na ladjo, vse živali in hrano in svojo družino, so se vrata ladje tesno zaprla. Začelo je deževati. Deževalo je noč in dan tako zelo močno, da je voda poplavila mesto. Deževalo je 40 dni in noči. Noe pa njegova družina in živali pa so bili rešeni. Po 40 dneh in nočeh je nehalo deževati. Voda je bila vse povsod. Nikjer ni bilo niti malo kopnega. Noe je nekega dne zato spustil skozi okno golobico, da bi videl, če je že kje kopno. Vrnila se je in kljunčku držala zeleno vejico. To je pomenilo, da je voda odtekla in da se je kopno prikazalo. Noe je odprl ladjo, izpustil živali, da so se razkropile po zemlji. Nato je naredil oltar in se Bogu zahvalil za rešitev, da so ostali pri življenju. Bog pa je na nebo postavil čudovito mavrico in ta je bila znamenje, da sta Bog in Noe prijatelja za vedno.